Smo na območju ekosistemske kmetije, kjer deluje Mednarodni center za samooskrbo Dole. To ime je zdaj 2 leti, iz tega vidika, ker po času korone se je večinoma tujina začela zanimati, kako bi lahko v spremenjenih okoliščinah, predvsem zaradi suš, poplav, neurij, pa tudi bolezni, povečali samooskrbo. In tukaj zdaj večinoma potekajo implementacije evropskih projektov, srečanje vodilnih, ki odločajo o prihodnosti Evrope in sveta. In iz tega vidika je ena velika priložnost tudi za Slovenijo, da znanja, ki jih imamo, tradicijo, prenesemo v širši prostor in na ta način tudi mi pridobimo nova vedenja. Tukaj si bomo pogledali različne pridelovalne sisteme, ki omogočajo v tem času podnebnih sprememb. Ta čas je zelo neprilagodljiv za nas, glede na to, da tega do zdaj nismo bili navajeni, pa omogoča vseeno ta sistem, ki ga bomo videli, preživetje in to dokaj enostavno, brez zalivanja, brez uporabe kemikalij, brez uporabe umetnih gnojil, brez prekapanja, obračanja zemlje, pač pa z večanjem biodiverzitete, z intenzivno skrbjo za prst, za rastline, za divje opraševalce in predvsem zase. Ob tem načinu dela, ki je prikazan tukaj, postanemo bolj svobodni, bolj sproščeni, manj utrujeni, imamo čas za sebe, za lastno izobraževanje in vse to želimo prenesti na mlade, na različne generacije, ki v tem času vidijo tudi neko priložnost za osebni razvoj, za lastno samooskrbo in tudi za neko boljše življenje. Prvi pridelovalni sistem, ki nam omogoča, da ni potrebno uporabljati fizične sile, to pomeni, da ne obračamo zemlje, nikoli rastlin ne spreminjamo v smislu, da bi jih izkopavali, prav tako ne dodajamo nobenih gnojil, ne zalivamo, so gomilaste grede. Gomilaste grede imajo obliko gomil, torej hribčkov, ker je od spodaj naložen les, lahko uporabimo kakršnikoli les, potem v sredini je stari tekstil, to so volna, bombaž, svila, konoplja, torej materiali, ki so naravnega izvora. Njihova glavna vloga je, da upijajo vlago. Del vlage dobijo od spodaj, del vlage pa pride od zgoraj, ko dežuje, se padavine v ta stari tekstil upijajo, ker nad starim tekstilom je pa rodovitna zemlja. In potem rastline koristijo vodo od spodaj, torej od sredinske plasti, in to je razlog, da tukaj ničesar ne zalivamo, vedno pa uporabljamo zastirko, to je pa ali slama, ali pa miskantus, ker miskantus ima prednost pred slamo to, da tudi gnoji rastline z naravnimi snovmi, kot so dušik in pa fosfati, ker pri samem razpadanju to daje. Tako da za gomile je velika priložnost tam, ker naj bi bile klasične njive, pa zaradi zbite, trde zemlje ne bi bilo pametno teh površin orati in je veliko bolje, da naredimo gomile, torej v 3 plasteh, les, stari tekstil in zemlja in potem ti sistemi večno delujejo sami. Naša naloga je samo ta, da pobiramo rastline, ki zrastejo, jih predelujemo in tam, kjer smo jih pobrali, vnašamo nove. In to nam daje potem prednost v času, prednost v zdravi prehrani in nenazadnje tudi v uživanju, v povezovanju z naravo. Uporabljamo pa različne kombinacije, ker ni plevela, večinoma trave in podobno, kar zraste, tako imenovan plevel so pa vse užitne rastline, kot je bršljanasta grenkulica, ki jo vidimo tukaj. Istočasno se pa podpremo z naravnimi, čudežnimi rastlinami, kot so listni česen, ker vsebuje alicin, to je naravni antibiotik, ki nas ščiti, in pa potem drobnjak, ki prav tako vsebuje naravni antibiotik, alicin, ker to je vse skupina čebulnic. In na ta način si mi
imunski sistem dvignemo, delovno kapaciteto si dvignemo in se počutimo veliko boljše. Naslednji pridelovalni sistem za gomilami so pa podpobočne grede. Te grede so vedno na robu pobočja, tam, kjer se nam pobočje konča, 2 metra navzgor. Nasujemo gozdno listje, 20 cm na debelo, ki ima vlogo, da vodo, ki priteče po pobočju navzdol, prime. In na tak način so te grede vedno vlažne, voda se tukaj nabira in lahko sadimo rastline, ki rabijo več vode, za razliko od ravnih površin, kjer pa uporabljamo druge tehnike za zadrževanje vode. In take druge tehnike so uporabljene pri kompostnih gredah. Kompostne grede umestimo med različnimi pridelovalnimi sistemi. To so ozke grede do 1 metra. Na dno naložimo stare cunje, tako da jih naložimo eno poleg druge v obliki žog, bal, polijemo z vodo in potem nalagamo ostanke od gred. Torej to, kar smo pobrali od odpadlih rastlin, lahko nasujemo tudi listje. Preden sadimo v te površine, nasujemo še zemljo. Zemljo pa pridelamo sami, tako da ali zemljo od krtov ali iz lastnega izkopa, posujemo z mivko in potem posadimo, mivka mešča zemljo in damo samo slamo. Vse sisteme pokrivamo z slamo in takoj imamo dodatno gredico. Kompostne grede zadržujejo zaradi rastlinskih ostankov zelo veliko vlage. Podobni sistem so tudi grede v škatlah. Te grede imenujemo tudi pomanjšanje rastlinjaki. Po zimi so pokrite, v njih rastejo rastline, ki bi zunaj morda zmrznile, medtem ko pa poleti so odkrite. In na dnu enako naložimo stare cunje, kepe, eno poleg druge, jih potem prekrijemo z zemljo, ki vsebuje mivko, to je kremenčeva mivka, ki jo potrosimo in potem dodamo slamo ali miskantus in zopet sadimo rastline. Prednost teh gred v škatlah je, da delujejo celih 12 mesecev, v hladnem delu leta koristijo toploto od tekstila, ki se je ujela tekom toplega dela leta. Po zimi, ko so pa pokrite, sončno sevanje dodatno segreva skozi folijo, ki je namenjena za gojenje rastlin, zemljo, in tako se zemlja nikoli popolnoma ne ohladi. In še en zelo priročen način pridelave so pa visoke grede. Visoke grede delujejo na način, da uporabimo sistem tretin. Spodnja tretina so veje, enako kot pri gomilah. Sredinska tretjina je stari tekstil in pa ovčja volna in zadnji del je rodovitna zemlja, ki jo torej pripravimo iz navadne naše zemlje v kombinaciji z mivko in z listjem. In ko imamo ta sistem tretjin naložen, posadimo rastline, kakršnekoli hočemo. Zelo priporočljivo je, da kombiniramo rastline, da ne uporabljamo samo ene in da lahko že iz ene grede sestavimo lastno kosilo, malico. Tudi teh gred nikoli ne zalivamo, zato ker sredinska plast zadržuje vodo in rastline s koreninami srkajo vodo iz te sredinske plasti. In zato ni priporočljivo, da mi dolivamo vodo na površino, ker v našem klimatskem pasu več kot polovica padavin, ki padejo, ali vode, ki jo vlijemo, takoj izslapi nazaj. In zato je veliko boljše, da vzpostavimo te notranje sisteme za zadrževanje vode in predvsem, da zelo kombiniramo rastline tudi z divjimi. Če zraste regrad, trpotec, to vse pustimo, ker to je vse za naše telo zelo pomembno, ker vsebuje dolga vlakna. In zato je ta sistem, pravimo tudi pridelava v sožitju, danes veliko bolj vreden kot pa klasično vrtičkarstvo, ki odstrani vse rastline, pa na primer goji samo solato, ki v resnici nima veliko mineralov. Navadna solata ima 90% vode.
Medtem ko pa te divje rastline vsebujejo skoraj vse mineralne snovi iz zemlje, kar naše telo rabi. In iz tega vidika so ti sistemi pridelave danes skoraj nujni, ker človek rabi tako pestro hrano. Samo pobiraš, pa se trudiš, da pobiraš. In ko nastane prazno, se boste videli, koliko je sadik noter v rastlinjaku. Sadiš noter nove rastline. Samo to delaš. Sadike si pripravljaš, pa sadiš potem noter, pa pobiraš ven. To je tvoja glavna naloga. Tvoja naloga ni delo z zemljo, ampak delo z rastlinami, kar je bistveno. Pri naravnem kmetovanju je kompost nujna sestavina, zato ker ne dodajamo nobenih umetnih gnojil, nobenih kemičnih pripravkov, ampak samo to, kar je nastalo od rastlin. Torej to, kar smo zbirali rastline po sistemu. Od spodaj damo rjavo, to so rastline, ki so dolgo časa nežive. Naprimer, kot je slama od pšenice, ostanki od koruze, listje od drevesa. To je vedno spodnja podlaga. Potem damo zeleno plast, to je to, kar je danes ali včeraj bilo živo, torej ostanki od rastlin, od poljščin, ki smo jih pridelovali. To je druga zelena plast in tretja plast, tako na črna plast jo imenujemo. To so pa še malo komposta, ki ga prihranimo, da damo nad zeleno in rjavo plastjo, ker ko posujemo sestavljen kup, ta kompost je živ. Potem lahko organizmi v tem kompostu hitro štartajo prenovo, preobrazbo ostankov rastlin v novo zemljo. Tako da imamo črno plast, zeleno, rjavo in ponovimo. In 3-krat ponovimo, tako kot je tam. Ti kompostni kupi se s časoma zelo usedajo, zato ker ven gre voda, zrak, ker se stisnejo in po 6 do 7 mesecev traja, dobimo potem približno 10 veder takšne zemlje, kot jo vidimo tukaj. In ta zemlja je živa in jo lahko uporabimo neposredno. Ali jo damo na gredice, ko menjamo poljščine in na ta način dodamo hrano rastlinam, ali jo pa uporabimo za nove grede, kot naprimer naredimo podpobočno gredo, listje nasujemo in ker je zemlja slaba, ki jo prekrijemo, dodamo še to zemljo. Tako da kompost je hrana rastlinam in je pomembno, da so ostanki rastlin od tod, tam, ker mi zemljo delamo, ker se organizmi med sabo poznajo in se takoj sprejmejo. In ne, da vozimo mi kupljen kompost od zunaj, zato ker so lahko sestavine, ki jih naši organizmi tu ne poznajo in jih tudi ne želijo vključiti. In zato odsvetujem dovažanja materijala od zunaj, ker veliko dlje traja ali pa celo neuspešno, da se med sabo povežejo rastline in talne živali, kar je nujno, da nam potem cel proces deluje. Na tem območju je po naravni poti zemlja glinasta, ilovnata, zelo trda, zbita tekom celotnega leta in se lomi v ravne ploskve. In če se nam zemlja lomi v takšne ravne ploskve, pomeni, da bo voda tudi šla iz površine v globino. In zato takšna zemlja po naravni poti nima nobenih možnosti, da bi lahko zadrževala vodo, hranila in ne bi bilo učinkovito, če bi to zemljo obdelovali po tradicionalnem principu, torej z oranjem, ker bi obračali navzgor trdo zbito zemljo vedno znova. In zato je edina rešitev, da mi to zemljo vzamemo, jo premešamo z gradbeno mivko, to je kremenčeva mivka, in dodamo listje. In na ta način zemlja postane rahla, kajti mivka se vgradi v grude po pornem sistemu in ker mivka iz zraka veže vlago,
razbije te grude v manjše koščke, ki dobijo okroglasto obliko in ta ima možnost lepiti na sebe organske snovi. In to je taka enostavna logika, kako lahko mi tudi na taki zbiti, trdi zemlji, brez fizičnega dela, pridelamo svojo lastno hrano in tudi brez zalivanja in brez prekapanja takšne zemlje, ker to zaupamo naravi. Ker narava za nas s pomočjo naravnega materiala, kot je mivka, zmešča zemljo in omogoči, da se potem lahko organska snov veže. In v resnici zemlja ne rabi druga, zemlja je podobno kot človek, rabi vodo, rabi hrano, rabi zrak in rabi ljubezen. Torej, ne težkih strojev, ne ubijanja, ampak spoštljiv odnos. In to je ta pristop tukaj, da na ta način nekako pomagamo naravi, da nam narava vrača potem nazaj pri pridelavi hrane. Evo, hiša v zemlji. Smo v zemljanki, to je hiša v zemlji, 3 metre globoko, ima stalno podobno temperaturo med 12 in 14 stopinj, kar je ugodno za shranjevanje predelkov. Večina, kar zraste zunaj, se tu predela na naravni način, brez uporabe umetnih konzervansov, tako da se namesto sladkorja uporablja asteška sladka zel. Tu so različna sadja vložena, ki so s pomočjo asteške zeli, dodajem pa tudi rožmarin, ki je dodatno konzervans in omogoča, da potem sadje lahko dlje časa postoji. To sadje se potem uporablja kot dodatek k jedem, izdelava sadnih kroglic, pogač, pit, k azijskim jedem, tako da je del prehrane, dnevne prehrane. Potem so tu razne vloženine, bučke, kumare, ki se uporabljajo za enolončnice ali pa za hitre malice. Potem so tu vitalni sokovi, tako jih imenujem zato, ker so iz stisnjenega sadja, dodan je cimet, klinčki, lovorov list in pa potem ta asteška zel. Pri teh vitalnih izdelkih, ki so pa na tej liniji, pa je po 5 do 6 kombinacij teh jagodičev, kombinacije z zelišči, ki se med sabo podpirajo in človeku potem na nek način vračajo energijo. Skupna lastnost vseh teh izdelkov je, da nam dajejo energijo, ko jih zaužijemo, in ne, da nam vzamejo, zato ker ni dodanih nobenih snovi, za katere bi telo potem potrebovalo dodatno moč, da bi jih odstranilo iz telesa. In bistvo vitalnega življenja je, da hrano pridelamo brez dodatkov pesticidov, gnojil in podobno, in da potem te izdelke naredimo zopet tako, da ničesar ne dodamo. In paziti edino treba, ko jih shranjujemo v stekleničke ali pa v kozarce, da čepe ali pokrove vse potopimo v kis, alkoholni kis in še mokre. Potem zavijemo na embalažo in na ta način preprečimo, da ne pride do zraka ali do nekih bakterij, ker večinoma je potem to vzrok, da se lahko izdelki pokvarijo. In na ta način imamo potem vedno kaj za pojesti in vedno smo varni in ni potrebno hoditi pogosto v trgovino. Jaz imam še občutek, da lahko nekaj naredimo, da lahko neke stvari mogoče tudi damo družbi. In to jaz vidim kot neki taki del poslanstva, ki smo ga dolžni opravljati in da to ni čas izgovor, pa nič, ne? Ampak da to vgradiš v svoj razpoložljiv čas.
Po pregledu raznih trajnostnih ureditev, ki so zastopane na tej ekosistemski kmetiji, ugotavljam, da je glavna naloga, ki jo izpeljemo v prihodnje, prenos novih znanj na ljudi, da se spremenijo klasične prakse, tradicionalne obdelave z globokim oranjem, z kemiziranjem, z uničevanjem biodiverzitete. Zato se tukaj organizirajo tudi različne delavnice. Včeraj se je končala Akademija celostne samooskrbe, katere cilj je prenos znanj, izkušenj na večje skupnosti. Namreč, če mi določenih spoznanj ne prenesemo širše, potem se bodo predolgo držale stare prakse, ki so se izkazale kot neučinkovite. Pri prenosu na širše skupnosti pa je pomembno, da sodelujejo ljudje, ki imajo odločevalske sposobnosti, ljudje, ki že sami delno opravljajo ali pa imajo trajnostni način življenja in ki v prenesenih pokrajinah, to pomeni v Alpah, v Sredozemlju, v vzhodni Sloveniji, vidijo še dodatne možnosti, ker mi imamo zelo različne naravne pogoje in je zato potrebno določene stvari prilagajati. Naprimer, Alpska Slovenija letos ni imela padavin, jih je veliko več imela vzhodna Slovenija. In na ta način je glavni namen teh prenosov, da si med seboj izmenjujemo izkušnje, dobre prakse, potem da tudi obiskujemo ureditve. Po Sloveniji imamo kar nekaj učnih centrov, učnih kmetij, inštitutov, ki se s tem ukvarjajo. In do leta 2025, glede na podnebne spremembe in njihove posledice, bi morali že imeti uvedene te nove tehnologije in prilagoditveno rabo tal, to pomeni rastline, ki so prilagojene na sušo, take, ki ne zahtevajo zalivanja, take, ki niso odvisne od hitro spremenjenih razmer, torej od hitrih sprememb temperatur. Samo to nam bo zagotovilo lastno hrano in pa prehrambeno varnost. In tukaj ima Slovenija veliko priložnosti, ker imamo heterogene pokrajine, tudi mi lahko znanje prenašamo navzven, trenutno ga tudi v Azijo in pa v Afriko. Istočasno so pa to nova delovna mesta, temu pravimo zelena delovna mesta, ker lahko vežemo predvsem mlade ljudi, ki z novimi znanji, z novimi izkušnjami lahko obogatijo naš slovenski prostor in nas na tak način naredijo tudi neodvisne, kar se tiče prehrane, bivanja, energetske neodvisnosti, kar je v sedanjem času zelo pomembno.